dirka je ta trenutek še zelo, zelo odprta. Naj samo še prevedem, kaj je povedal zmagovalec Penja, ko gledamo še enkrat grozljiv padec Dzane. Enkrat, kaj se je zgodilo. Tule, ja, na istem ovinku je spet precenil in tule je šlo v globino. O, dobro, da je padel na travo, na mehko. Kaj ti sicer bi se to lahko res spet grozljivo končalo? Očitno si ni zapomnil tega ovinka in tudi Fortunato ne, ki je šel tule takole po speedwaysko počes, na srečo je rešil zadevo. Neverjetno, v žaru borbe.